Mestna občina Celje ob prejemu nagrade Europa Nostra pripravila slovesnost pred nagrajenim paviljonom. V Celju so dobro pripravljeni na morebitne zimske padavine. Krajani Rimskih Toplic spet opozorili na nevzdržne razmere v tamkajšnji zdravstveni postaji. Visok poraz s Koprom usoden za šentjurskega trenerja Sašo Dončiča. Spoštovane gledalke, cenjeni gledalci, lepo pozdravljeni. Spremljate dogodke dneva na televiziji Celje. Mestna občina Celje je včeraj popoldne pripravila slovesnost ob prejemu prestižne nagrade Europa Nostra, ki jo je Celje prejelo za paviljon arheologije na glavnem trgu. Na stavbi paviljona bodo v prihodnosti namestili posebno obeležje, ki bo spominjalo na prejeto nagrado na področju konzervatorstva. Celje se je s prejemom nagrade zarisalo na zemljevid elitnih lokacij, ki svojo zgodovinsko in kulturno dediščino znajo ohranjati in prezentirati na edinstven in inovativen način. Paviljon je edinstven tako v svoji izvedbi kot v smislu prezentacije in ima posledično izjemen izobraževalni pomen. Podžupanja Breda Arenšek je na včerajšnji slovesnosti povedala, da ta paviljon in ta prezentacija absolutno dokazujeta, da je z dobrim sodelovanjem in z odlično vizijo mogoče doseči izjemen rezultat. Res je, danes naše mesto praznuje. Celju smo zelo ponosni, da smo prejemniki te prestižne nagrade Europa Nostra. Mislimo, da si jo upravičeno zaslužimo, saj imamo zelo spoštljiv odnos do ohranjanja kulturno-zgodovinske dediščine in to se kaže na velikih področjih. Evropsko nagrado na področju konzervatorstva je nedavno v Parizu prevzel župan mestne občine Celje Bojan Šrot. Gospod župan je bil zelo ponosen, da je imel to čast in prejel osebno to nagrado v Parizu. In na to smo lahko resnično vsi Celjani in Celjanke ponosni. Saj je to delo, tale paviljon, izjemen dokaz, da lahko skupnim sodelovanjem, tu imamo v mislih vse deležnike, tako mestno občino Celje, Pokrajinski muzej Celje, Zavod za varstvo kulturne dediščine in seveda arhitekta, gospoda Nandeta Korpnika, da lahko skupaj z dobrim sodelovanjem odločno, drzno, vizijo, idejo dosežemo takšne izjemne rezultate. A Celje se, poleg paviljona, lahko ponaša še z veliko drugimi znamenitostmi. Res je, mi smo mesto preseškov na tem področju in ponosni smo na to. Če pogledamo samo, kaj se skriva malo stran od tukaj na našem muzejskem trgu, tudi tam se skriva čudovita zgodba in komaj čakamo, da jo bomo lahko obeledanili širšemu svetu. Seveda je potem tudi Celeja mesto pod mestom, ki je največje pokrito razstavišče arheološko v Sloveniji. Na vse to smo izjemno ponosni in verjamem, da še nismo rekli zadnje pri odkrivanju. Včerajšnje slovesnosti sta se udeležila tudi Pedro Ponce de Leon, član sveta fundacije Europa Nostra in Zoran Stanič, vodja predstavništva Evropske komisije v Sloveniji. Obeležje, ki simbolizira nagrado Europa Nostra, pa bo od zdaj naprej krasilo notranjost paviljona. Z jutrišnjim 15. novembrom je potrebno letne gume zamenjati za zimske, hkrati pa ta datum napoveduje prihod zime. Zato so se tudi po številnih občinah na Celjskem že pripravili na morebitne zimske razmere v prihodnjih mesecih in organizirajo zimsko službo. V Celju so, kot pravijo na mestni občini Celje, na morebiten prihod zime dobro pripravljeni. Zimsko službo na občinskih cestah v Celju bo tudi letos v okviru javne gospodarske službe vzdrževanja občinskih cest skupaj s podizvajalcem, celjskim podjetjem Vodc, opravljalo javno podjetje Vodovod kanalizacija. Javno podjetje Vodovod kanalizacija preko pogodbenega izvajalca zagotavlja neprekinjeno 24-urno službo za nujne primere v zimskem času. Če ponoči zapade večja količina snega, se izvedejo dela skladno z izvedbenim programom zimske službe. Stopnja nujnosti vzdrževanja posameznih cest pa je določena na podlagi razvrstitve cest po prednostnih razredih. V naselju se najprej očistijo glavne, nato pa stranske ulice. Prednost pri čiščenju imajo seveda javne ustanove,
Zimska služba torej vedno najprej opravi svoje delo v okolici zdravstvenega doma, gasilskih domov, šol, vrtcev in ostalih javnih objektov, na ostalih občinskih cestah pa po vnaprej določenem prednostnem seznamu. V Celju bo zimska služba skrbela za 132 km lokalnih cest, 205 km javnih poti, okoli 100 km pločnikov in pešpoti. Ob tem pa še za številne javne površine in intervencijske poti ter parkirišča. Za zimsko službo bo skrbelo okoli 35 delavcev, gre za voznike, strojnike, dežurne cestarje ter javne delavce mestne občine Celje, ki upravljajo ročna dela. Pri pluženju in posipanju si bodo pomagali s 23 plužnimi enotami, sicer pa v povprečni zimski sezoni običajno porabijo okoli 2000 ton posipne soli in 2500 kubičnih metrov gramoznih posipnih materialov. Lani so Celjanom prvič zagotovili brezplačno sol za posipanje javnih površin, na katerih se zimska služba ne izvaja oziroma je tam izvajanje velikokrat onemogočeno. Tu gre zlasti za parkirišča pred objekti, dvorišča in zunanja stopnišča. Brezplačno sol za posipanje javnih površin bomo zagotovili tudi letos, saj je bil odziv med občani lani zelo dober. Razdelili smo okoli 7500 kg soli, letos pa jo bo na voljo kar okoli 30 ton. V prihodnjih dneh bomo na sedeže mestnih četrti in krajevnih skupnosti poslali obvestilo, da lahko predstavniki večstanovanjskih objektov na sedežu režijskega obrata mestne občine Celje, to je na Cinkarniški poti 19, brezplačno prevzamejo 25 kg soli na objekt. Sicer pa na občini opozarjajo, da morajo občani in lastniki poslovnih prostorov, svoja dvorišča in vhode ter prostore in parkirišča pred lokali in trgovinami počistiti sami. Na lastnike večstanovanjskih objektov pa apelirajo, da se pravočasno dogovorijo, kdo bo zadolžen za kidanje snega. Odstranjenega snega sicer ni dovoljeno metati na cesto ali pločnik, z njim ne smemo oteževati dostopa do zabojnikov za smeti. Prav tako pa iz zimske službe naprošajo, da v primeru napovedi sneženja vozil ne puščamo na parkirnih mestih v bližini šol, vrtcev, lekarne, zdravstvenega doma ali pošte in jim s tem omogočimo nemoteno odstranjevanje snega v nočnih urah. Civilna inicijativa za razvoj rimskih toplic je včeraj pripravila zbor krajanov, na katerem so ponovno opozorili na nevzdržno stanje v tamkajšnji zdravstveni postaji. Razmere so se poslabšale po odhodu dolgoletne zdravnice družinske medicine. Krajani zahtevajo še enega zdravnika, saj bi se s tem razmere po njihovi oceni normalizirale. V zdravstvenem domu Laško pa odgovarjajo, da je glede na število prebivalcev ena zdravnica povsem dovolj. Predstavniki zdravstvenega doma Laško se včerajšnjega zbora krajanov niso udeležili. Mislim, da je najbolj poglavitno to, da bi to, kar je bilo v rimskih toplicah, obdržali. Ne rabimo nič več od tega, kar smo že nekaj let nazaj imeli, tu se pravi v skrbo zdravnikov v takem številu. In ker mislim, da smo sestavni del Laške občine, se nam zdi pošteno, da se nam taka oskrba še vedno povrne oziroma spravi v obstoječe stanje. Jaz bom rekel tako, da nisem član te ožje skupine civilne inicijative, vendar ker delujemo v nekaterih društvih, se mi zdi, da in kot star krajan se mi zdi, da res ta stvar predolgo se vleče. Tudi evo, bil sem pred dvem uram v zdravstvenem domu zaradi svojih težav in lahko povem, da je stanje tako, ko je zdaj trenutno, je praktično nevzdržno. Čakalne vrste in bom rekel na naročanje, da prideš lahko do zdravnika po 3-4 dneh, danes sem tudi to doživel, ko so bili telefonski razgovori, mislim, da to ne sodi. Zdaj smo pač na eni zdravnici, hvala Bogu, sa eno imamo, ne? Ampak pri tem številu, ko je nekoč bilo, mislim, da je to premalo. Ja, jaz sem si glede na to, da se je zdravnica, ki je bila v porodniški, nekako vrnila snupo, da bojo se razmere uredile. Res je, da je zdaj tudi ena zdravnica, ki se seli v Maribor, tudi ponovno odšla. Zdravstveni dom se nekako srečuje tudi s problemom drugega pediatra, ki bi nekako zapolnil drugo polovico tega. Krati pa jaz sem računal pred dvemi leti, glede na to, da je bila takrat podana pobuda železničarske zdravstvene doma Ljubljana o ukinitvi zdravstvenega doma v Zidanem mostu,
da bomo mi dobili te pol koncesije v Laško, ki bi bila v Rimskih Toplicah in s tem bi imeli praktično tako z kadrom, kot tudi finančno pokrito kompletno konstrukcijo zdravstva v občini Laško. Ja, jaz mislim, da čez noč se nobena. V bistvu problem je tudi, da se zdaj neko nezaupanje med zdravniki pa med inicijatorji te pobude povzročili. Ne? In jaz mislim, da moramo prijeti do nekaj strpnega dela, pa da to čim bolj rešimo dobro biti, predvsem bolnikov, ki bo dejansko zdravnika v nekem trenutku rabili. V uvodnih tekmah 8. kroga košarkarskega državnega prvenstva so košarkari Krke sinoči zmagali na gostovanju v Šenčurju. Pri 100-odstotnem izkupičku ostajajo košarkari Kopra, ki so v Hrušovcu Šentjurčane premagali za 44 točk. Šentjurski košarkari so korak s favoriziranim Koprom uspeli držati v prvi četrtini, ki so jo dobili za 4 točke. Srečanje je bilo odločeno v drugem kvartalu, v katerem je Koper dosegal kar 38 točk in ga dobil 26 točkami razlike. V nadaljevanju so igralci nekdanjega šentjurskega trenerja Jurice Golemca le še povečevali prednost in na koncu slavili s kar 44 točkami razlike. Mi smo še prvo četrtino odigrali, tako ka v principu si želim biti, da igramo skozi celo tekmo, samo žalost imamo zelo kratko klop, imamo velike probleme s poškodbami in poznašljamo čoto sin Špana in Repca. Tako da prva menjava se videl, tako je padal, vse skupaj smo šli v minus in seveda ekipa kot je pa Primorska, ki se enkrat razigra, pa mislim, da niso kostniti veliko močnejše ekipe, kot smo mi. Moram čestitati fantima, po dveh malo slabših tekmah smo se dvignuli, odigrali dobro obrambo, smo zaresno vzeli Šentjur, je igral odlično tekmo proti po četrtku par dni nazaj. Sigurno, da ni lahko Šentjuru igrati v 3-4 dneh dve tekme in se čutila dolžina klope. In prvu četrtinu so se dobro upirali, drugu smo malo dali na gas in odigrali dobro obrambo in na koncu zasluženo zmagali. Šentjurčani so doživeli peti poraz v sezoni. Priložnost za nove zmage bodo bržčas morali iskati proti moštvom iz spodnjega dela razpredelnice. V naslednjem krogu jih sicer prihodnjo sredo čaka gostovanje pri Krki v Novem mestu. Primorska je itak glavni, mislim, eden od glavnih, če ne glavni favorit za naslov državnega prvaka. Dejstvo je, da mi tudi pravi, mi se moramo kompletirati, mi tukaj se neke stvari morajo spremeniti. Zdaj pa, kaj se bo spremenilo, bomo povedali v naslednjih dneh. Kam to merite? Bomo videli, bomo v naslednjih dneh bomo se videli. Morda še beseda o gostovanju, Novo mesto, spet neugodna tekma. Ja, spet je odvisno, v kakšni postavi bomo šli. Jaz upam, da se nam bo Novo mesto že pozdravil Rebec, kar bo zelo nam veliko pomenil. Pa gremo v Novo mesto, jaz mislim, da tudi Krka ni nepremegljiva tam, ampak s takim načinom igre, s takim pristopom nekaterih igralcev pa res ne moramo mi dobiti spodnjega duplaka, ne pa Krka. Jutri bo v zahodni in deloma v srednji Sloveniji občasno deževalo. Drugod bo spremenljivo do pretežno oblačno in večinoma suho. Ob morju bo pihal zmeren, občasno okrepljen jugo, ponekod drugod jugoshodni veter. Zvečer se bodo padavine okrepile in v noči na soboto zajele vso Slovenijo. Najniže jutranje temperature bodo od 1 do 6, na Primorskem od 7 do 12, najviše dnevne v Gornjesavski dolini okoli 4, drugod od 8 do 12, na Primorskem do 17 stopinj. V soboto zjutraj bodo padavine oslabele in marsikje prehodno ponehale, popoldne pa bo znova pričelo deževati. V nedeljo bo oblačno z občasnim dežjem, ki bo zvečer ponehal. Naj vas takšna slaba vremenska napoved ne spravi v slabo voljo, saj veste, kaj pravi star pregovor, za vsakim dežjem posije sonce. Hvala lepa za vašo pozornost, spremljali ste dogodke dneva na televiziji Celje, do prihodnič pa lep pozdrav in srečno.